Dober večer. Dober večer. Koliko ljudi? Bil je francoski pesnik, dramatik in diplomat. Še kot mlad... Pri svojih 18 letih. Je med poslušanjem polnočnic v pariški Notre-Dameski katedrali doživel nenadno spreobrnitev. To erotično besnenje ni več vaše. Ta krik je planil iz vas in živi brez vas. Nikoli več ga ne boste mogli potlačiti. Vi mislite, da vse to ni več moje? Da kljub svojim letom ne čutim več muk? Nekega dne boste popustili. In takrat ne boste dali le meni te radosti. Mislim, da radost je v tem primeru prešipka. Tega primerka resničnega življenja. To ste dolžni naši generaciji. Omajali me boste. Pridite spet čez 3 dni. Čez 3 dni sem spet prišel. Spet ste tu, skušnjavec. Dobili ste pravdo. Dam vam pol dan. Baro ostane brez besed. Sredi Indijskega oceana. Ti in jaz. Užasno. Med nama vladata takšna napetost. Tako izključujoče se stanje duha, da ju pomoti že najmanjša zla misel. Enkrat, da slišim. Bom vas ljubil. Bil je Klodel, ki je obdeloval svoj... Presneti! Za nič! Aparat! Nikoli več ga nismo videli z njim. Slišite z vseh strani ta hrum? Je kaj resnega? Ne. Kdo pa pozna Kitajsko? Še 2 leti, morda 3, 4. Kdaj pravite, da odide? Kaj praviš, jesi? Kaj imaš raje, povej? Oditi z njimi in živeti? Živeti z otrokom, če je tako, dvigni roko. Premolk. Ali umreti z menoj? Premolk, jesi se ne zgane. Miza zapije. To je preveč. In plane po orožju. Z orožjem nad Amalrika in uname se hud boj v temi. Miza pade pod udarci. Spremi se na temi, ki sem bila za trenutek tvoja. Spomni se me v temi, ki sem bila za trenutek tvoja vidi.